Dobar dan, nekateri od vas mogoče veste, da sem jaz ogromen Five Nights at Freddy's fan. Igral sem en par igrc na gaming kanalu, no, moj prednji dvojček je. In tudi če ne, jaz že tako od 2014, kadar je pršel ven ta prvi Five Nights at Freddy's, sem bil kar velik fan te franšize. Dovolj velik fan, da kot vidite snemam ta video v pisarni s Five Nights at Freddy's. Ja, šel sem tja, tam sem, lih kar moram paziti, da me ne jumpscare od zadja, veste. Ja, in... No, v glavnem, za nekoga, ki je tako velik fan te franšize, kot sem jaz, je bil seveda zelo poseben dan, kadar je dejansko dropil film Five Nights at Freddy's. In, no, končno sem ga videl in rad bi delil svoje prve misli, svoje prve občutke, svoje mnenje, svojo oceno za ta film. Bom naredil tako, prvi del videa bo brez spoilerjev za tiste, ki še niste gledali in mogoče hočete gledati. In potem proti koncu bom pa šel v spoiler teritorij, da lahko povem, kaj si mislim glede konca in vsega tega. No prvo ko prvo, film kot celota, ne? Film je, I guess. Imel sem kar visoka pričakovanja, zato ker Blumhouse je soliden studio, imajo kar nekaj v redu filmov pod sabo. In tudi Scott Cawthon, to je originalen ustvarjalec igrc, je bil močno upleten v produkcijo in tudi nekaj dobrih, tako, respectable igralcev so najeli za v filmu. Trailer je zgledal kar dobro, iskreno. Imel sem zelo malo pritožb glede trailerjev. In tako, ne, film sem gledal z enim prijateljem, ka mu je en toliko všeč FNAF, ampak ni lih na mojem nivoju fanboyerstva. Sprej, ne veza ta bolj obskurne dele lora, ko je recimo tisti bolj pit, ki potuješ skozi čas v njem iz knjig in take stvari. V glavnem, hočem reči, da jaz kot super fan na nek način, sem verjetno dosti bolj užival v filmu, ko nekdo, ka ne ve nič o franšizi. Zato, ker ni lih grozljivka sploh v bistvu. Ima grozljive momente. Zdaj, jaz itak sem skoraj da imun na grozljivo. Zelo težko me je ustrašiti v filmu ali pa v igrci. Verjetno zato, ker sem toliko srhljivih igrc igral v svoji karieri. Ampak to po moje objektivno gledano ni lih grozljivka. Je bolj kot nek družinski film. Za čuda. Kar nekako paše za franšizo, ampak dajmo ne pozabiti, da so korenine Five Nights at Freddy's horror, ne? Je res, da zadnje čase je bolj kid-friendly, malo bolj family-friendly in tako naprej, ampak te prve igrce so bile bizarno disturbing, strašne, zgodba za njimi je bila genialna in zelo grozna. Tako da mislim, da so s filmom nekako poskušali iti v obe smeri, se pravi malo na roko starejšim fanom, ko so bolj fani ta prvih 3-4 igrc, in malo bolj ta novim, mlajšim fanom, ko so prišli bolj nekje v Help Wanted ali pa Security Breach. Moram reči, da kot velik FNAF fan sem imel ful rad ta film, ful mi je bil všeč. Ampak kot nasploh nekdo, ki uživa v filmih, če damo na stran to, da sem fan franšize, je tako 5 ali pa 6 od 10 film. Zdaj, da gremo malo čez zgodbo, ne, bom probil čim bolj brez spoilerjev, vsaj za ta del videa, tako da ne se še ustrašiti zaenkrat, še ne bo hudih spoilerjev. En velik, pomemben del filma preživimo v sanjah od našega glavnega junaka, Mike-a. Zato, ker Mike, kadar je bil otrok, so mu ugrabili bratca in pol se on celo življenje, vsako noč gre spat in sanja o točno tistem trenutku, ker verjame, da v sanjah lahko vidi obraz osebe, ki je ugrabila njegovega bratca. Misli, da je to globoko v njegovih možganih nekje zaklenjeno in samo rabi najti način, da prije do te informacije in da ulovi tistega, ki pač je to naredil. In to je kar Five Nights at Freddy's tip stvari. Kar cool ideja, mislim, kar it goes deep, ne. No, ta Mike, ne, on dela kot varnostnik v nekem nakupovalnem središču in pol en dan vidi nekoga, ka nekaj zvleče otroka proč in ga gre pretepst in zgubi službo. Mislil je, da je tisto ugrabitelj, ampak izkazalo se je, da je samo pač vuča od tistega otroka in
On je pretepel človeka, mislim, verjetno bi šel v zapor v resnici, ampak ok, pač zgubil službo. In potem, kaj išče novo službo, pride do, no, do unga, ki ga Matthew Lillard igra. No, on mu glavnem najprej mu noče dati službe, pol pa vidi, kako se Mike piše in potem mu jo poda. In sicer v Freddy's pizzeriji službo. No in potem Mike preživi, mislim, na pet noči, skoja spravi dejansko resničen naslov. Tako dejansko je pet noči pri Freddyju. Mogu bi si nek scenarij pripraviti za ta video, ko sem zelo razstresen. V glavnem set, ta dejanska pizzerija, odlično so naredili, zgleda fenomenalno. In animatronika noter, pač Freddy, Foxy, Chica, Bonnie, zgledajo izjemno, boljših ne bi mogli narediti. Mad respekt za to, odlično so jih naredili. Ful mi je hecno, ka Chica, veste, ka ima uni cupcake, uno tortico, ne, jo dejansko jo pošlje napadat. V glavnem animatronike so dejansko strašne. Kadar poskušajo ubiti ljudi. Zato, ker večino filma so prijazne do Majka. Tako da nekako je pol večina umestnega dela filma, tako velik del je samo Mike in Abby in pa še Vanessa, neka pač policajka, ki jim pomaga. Samo poskušajo razrešiti skrivnost, kaj se je zgodilo z vsemi otroki, ki so izginili v 80-ih. In seveda, če poznate igrce, veste dobro, kaj se je zgodilo z njimi. Nekaj, kar me zelo moti, je to, da se vsi obnašajo zelo tako vsakdanje, kadar izvejo, da so duhovi od otrok noter v animatronikah in da zato strašijo. Jaz, če bi zvedel, da duhovi obstajajo, ne bi bil tako chill glede tega. Ampak glej, mogoče je drugače, če živiš v Ameriki. Je to niti najhujša stvar, ki se ti lahko zgodi tam. Mislim, tam so puške legalne, ok, pa zdravstvo ni javno. No, potem pa je ena scena, ki eni malo pridneži ulomijo v pizzerijo in animatronike jih brutalno zmasakrirajo. Tisto je kar srhljiv prizor, no, ne vem, mislim, problem je, da te animatronike, ne, na momente so zelo srhljive, zdaj Freddy, recimo, je 2,5 metra visok robot, ki te lahko zdrobi, če te premočno prime, kar je ful srhljivo, ne, ampak večino časa izpadejo malo hecne na nek način, zato ker se pač počasi premikajo in tako čudno se obnašajo. Skoraj da goofy na nek način, ni lih toliko jumpscare kot je v igrcah, kar je čudno, zato kaj igrce so tako, glavna stvar v njih so jumpscare-i. Ampak v tem filmu jih je sad, tako ne vem, 3-4 malo manjši jumpscare-i. Najhujši jumpscare naredi Balloon Boy. Ja, Balloon Boy. Tako da, če greš gledati ta film, ne pričakovati grozljivke, pričakuj bolj nekakšen družinski film, kjer se poskuša razrešiti neko skrivnost. A ja, pa mimo grede, Mike in Abby imata neko komično, zlobno teto, ki hoče Abby zvleči proč od Michaela, zato da dobi sredstva od vlade ali ne vem kaj, child support. Kar je čudno, ne vem, ta njihova zlobna teta je dobesedno ko neka zlobna mačeha iz Disney filmov, ne lih paše v film, če mene vprašaš. Ne vem, tako, film je ok, bil mi je ful všeč meni kot FNAF fanu, ampak kot casual, kot nekdo, ki pač gleda filme, nekdo, ki ne pozna Five Nights at Freddy's, pa dvomim, da bi lahko tako padl noter, ampak ne vem, film je imel ogromno fanservisa tudi, ogromno referenc easter eggov na pač igrce. Jaz sem jih seveda večino ujel, ne, lej, to je ona, Maurica iz FNAF World, wow! In pa dva taka cameota sta bila, ki ful odobravem. Ampak spet, to fanservis deluje samo, če si že originalno fan franšize, ne, pač ljudje, ki so gledali ta film, ki ne poznajo franšize, je bilo zelo čudno, kadar je bil kakšen zelo očiten fanservis. In mislim, da je čas, da gremo na spoiler part videa, tako da, če nočeš, da ti spoilam cel film, like in subscribe, pa stisni zvončka in se vidimo v naslednjem, lahko zdaj greš dol. Za tiste, ki pa ste že gledali film ali pa vas ne briga za spoilerje, kar ostanite z mano še nekaj minut. Ok, se pravi, Matthew Lillard se izkaže, da je William Afton in je originalen lastnik FNAF pizzerije. Veliko presenečen, šok, noben ni ta pričakoval, ne. In Mike se piše Schmidt, sprej Mike Schmidt, tako ko si v ne ali prvi ali drugi igrci. Tudi veliko presenečeni, wow. Ne vem, zakaj so to tretirali kot nek big reveal, to, da se piše Schmidt, zato ker to itak vejo samo tisti, ki poznajo igrce. Ka pa so itak že vedli, da se bo pisal Schmidt v filmu, kaj itak, če je Mike, pole bo zagotovo ali pa Afton ali pa Schmidt, ne. Zato ker to sta dva znana Michaela iz igrc, potencialno ena in ista oseba, ma pustimo zdaj
ta zaboj skrivnosti. Pa tudi Spring Bonnie, oziroma predhodnik Spring Trapa, je v filmu prijeden na koncu. Tukaj editing denko. Hotel sem samo reči, zdaj, ko editam, sem se spomnil, ne, da nisem lih omenil, ampak Spring Bonnie zgleda izjemno. Dejansko ful bolj srhljiv ku animatronike druge, zato ker veš, da je noter dejanski serijski morilc in ni samo nek pozest robot. In to so kar dobro ujeli v filmu. Edino pol rata tako goofy, kadar začne govoriti, takoj da masko dol in veš, da je pač Matthew Lillard. Malo več scen bi lahko imeli, kjer še ni dal maske dol in jih še malo pač lovi po pizzeriji ali whatever, ampak okej. Okay. In noter je seveda William Afton je oblečen v ta svoj kostum. In na koncu se animatronike obrnejo na njega in ga ubijajo, oziroma ga nekaj pehtnejo in pole tisti Springlock suit se zašteka in ga pač prebode in umre, ne. Ampak kar naredi to sceno njegove smrti tako močno goofy, je dejstvo, da on preden umre, si da ono svojo masko nazaj gor in reče I always come back. To kar vedno reče v igrcah Spring Trap. In to je močen, zelo očiten fanservice in ne lih paše, ne, v to sceno, iskreno. Vem, da je to nekaj ikoničnega, kar Purple Guy oziroma Spring Trap vedno reče v igrcah in verjamem, da so ljudje v kinotih, tisti, ki poznajo igrce, šli jo, rekuje besede, Ampak objektivno gledano je to zelo čudna stvar, da jo nekdo tako reče. Tudi če se zaveda, da bo verjetno njegov duh obsedil pač tistega robota, to še vedno ful čudna stvar za reč, in pač, a se ne bi on usral, ka umira, namesto zgledat neki BDS, ne. To je tudi prva stvar, ka me moti. Druga stvar, ka me moti, je pa nasploh pacing nekako, neki zaštekat ko film. Se počutim, ko da manjka kakšnih 10-15 minut, kakšnih random scen, kjer bi se malo bolj build-upalo, kdo je ta pač William Afton in te stvari. Ampak namesto tega se William Afton pojavi dobesedno samo na začetku in pol na koncu filma. Nekaj kuda manjka vmes. In pol ta Vanessa je res, da se obnaša vedno bolj sumljivo, ampak še vedno mi malo manjka development pri njej. Tudi mi ni všeč to, kako ona več ali manj obstaja samo zato, da dampa in dampa pač lore iz igrc, da gledalec lažje razume, kaj se dogaja in zakaj je, kaj tako, ko je. Lahko bi bila malo boljše napisana ona. Če ne, ta glavni junak, Mike, on je super po moje, on je verjetno najboljši del filma. In pa njegov odnos z Abby, svojo pač njegovo sestrco. In ja, več, ne, to je to. Kot sem rekel, meni je film bil ful všeč, ampak ne vem. Prej sem ga šel gledat, sem imel visoka pričakovanja, pol sem slišal od nekaterih, da je za nič film, tako da sem jih malček znižil, ampak iskreno je meni bil film ful všeč. Kot Five Nights at Freddy's fan, ampak ja, kot casual film, enjoyer pa. Je film, I guess. Film je. Po moje, zagotovo bo film ful profitiral in bojo naredili še enega. Zato, ka budget ni bil ne vem kako visok za ta film, Blumhouse dela kar low budget filme ponavadi. Tako da skoraj zagotovo bo vsaj še en. Ej, pa ful sem vesel, da so dali FNAF song od Living Tombstone na konc, ko so oni napisi pol na koncu. Tisto je bilo, banger pesem itak. Ja, okej, zdaj bom šel editat ta video in verjetno med tem, ka bom editil, se bom spomnil še milijon stvari, ka jih nisem zdaj povedal, ka bi jih rad povedal. Ampak lej, tako pa če nimaš skripta za video, tako da naročite se, stisnite like in dajmo prehiteti glavni kanal, tako da ja, se vidimo.